Opozorilo. Vse izmišljeno so dogodki, vsaka podobnost z naključnostjo je zgolj resnična. Staršem priporočamo ogled pod vodstvom otrok. Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Prve in zadnje vesti. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri. Danes. Znanstveniki ugotovili, da moški jedo burek še enkrat hitreje kot opice. It's kind of like wrapping a baby in a blanket. Predvolilna propaganda tudi za slabovidne in barvno slepe. Razkrivamo. Migranti res smrdijo ali pa gre za potrošniško propagando. In the first 10 seconds upon meeting somebody new, they are forming opinions about you based on all of the nonverbal communication that you're doing. Za elito je potrebno poskrbeti. Franz Kangler, za elito je treba poskrbeti tudi z žlehnobo. Pa ne mi zameriti, če bom tukaj malo žleht. Po nove dokumente na Facebook. In oh, Betty. Pozdravljeni in posavljeni. Ko plavate po svetu mednarodnih novic, pazite na hidroelektrarne. Z vami je najnovejši dnevni tednik. Z najnovejšimi zgodbami, ki bodo pisale novo zgodovino. Z vami sva danes poletni sprehod. In Nahod Seneni. Današnjo oddajo pričenjamo doma. Razkrili vam bomo še eno v nizu mednarodnih zarot, ki so jo tokrat kot ponavadi zagrešili veliki mednarodni koncerni. Takega oglaševanja še niste videli. No, poglejmo. Verski program. Zagotovo ste po dnevnem ogledovanju prispevkov med komentarji zasledili zapis uporabnika, ki se nanaša na vonj posameznikov, ki so migrirali v Evropo. Ponavadi se takšne komentarje označi za žaljive in so hitro odstranjeni, vendar gre zgodba še globlje. Na uredništvo odmevnega tednika smo nedavno prejeli pismo obupanega novinarja medijske hiše domovina.je. Kot pravi novinar, čigar identiteto zadržujemo v uredništvu, so za žaljive izjave, ki se množično pojavljajo v spletnih medijih, odgovorne velike oglaševalske hiše, ki oglašujejo Kume. Neimenovani novinar je povedal še naslednje. Stanje na oglaševalski sceni je obupno. Velike oglaševalske firme s prikritimi oglaševalskimi prijemi povzročijo v ljudeh idejo, da migranti smrdijo, ljudje pa na to, valjda, kupujejo več parfumov, da jim seveda ne bi bili podobni in bi lepo in močno dišali. Kar se torej prodaja kot nacionalistična propaganda, je v bistvu eden največjih poslov z migrantsko krizo. Vsi globalni igralci so zraven. Jean-Paul Gaultier, Chanel Bleu de Chanel, Giorgio Armani, Acqua di Gio, Hugo Boss, Boss. Tukaj res neki orung smrdi. Oglaševanje se po besedah novinarja izvaja predvsem v desnih paramedijskih mrežah. Ja, mi. Oziroma, prodaja parfumov in drugih aromatičnih izdelkov se je v Sloveniji potrojila. Na Madžarskem, kjer se je prikrita oglaševalska kampanja začela, pa kar po 13-terila. Več uporabnikov interneta pa je že napovedalo tožbe, saj naj bi bili strani medijev zavedeni. Po njihovih besedah naj bi njihovi komentarji namesto propagiranja iskrenega nacionalfašizma bili uporabljeni v prikrite propagandne namene prikritih proizvajalcev omamnih dišav. Pritožilo pa se je tudi Društvo slovenskih potrošnikov. Toliko. Od mastnih žal pa k bolj spolskim temam. Za dnevni tednik smo preverili, na kakšen način bi nekatere politične stranke, ki se bodo udeležile volitev 3. junija, povečale rodnost v Sloveniji. Kot je znano, je rodnost na Slovenskem še vedno problem, saj veliko več ljudi umre, kot pa se jih rodi, tudi po noči. Metode, ki vključujejo celo gasilce, ki so očitno postali nova marketinško targetirana skupina, pa so sicer kombinacije novih in starih ljudskih metod. Ali se tudi v Sloveniji obeta nova seksualna revolucija? Pa poglejmo, kako nam kaže. Pardon, Štrli. Znanost in tehnika. As you can imagine, technique is everything.
Država bo poskrbela za višjo rodnost. Stranke, ki v svoj predvolilni program vključujejo tudi povišanje rodnosti na Slovenskem, so se odločile, da bodo skupnimi močmi, če jim le uspe dobiti parlamentarno večino, skupaj uvedle poseben nacionalni program imenovan Janez in Marjetica, ki bo že v osnovne šole uvede vse potrebne ukrepe, da bi dvignili in popularizirali zanimanje za prokreacijo pri mladih. Ti ukrepi, poleg že napovedane prepovedi splava, so tudi povišanje konzumacije alkohola, prepovedi kondomov in spolnih pripomočkov, predvajanje mehke pornografije v cerkvah, jelenove in medvedje žalbe, dogovorjene poroke, poleg ukinitve interneta pa še obveza vsakega polnoletnega Slovenca, da na lokalni občinski upravi prijavi, s kom bi se rad razmnoževal, v primeru izrednih razmer. Te naj bi uvedli v 9-mesečnih ciklih, začeli pa naj bi takoj po volitvah. No, kot kaže, bo v Sloveniji postalo kmalu zanimivo. Ti kar sanjaj. Lepo sanjajte tudi gledalci, sledijo obeti, mi pa se vidimo že naslednjo sredo. Tako je. Zdaj pa, obeti. Po čokoladnih penisih v Tržiču prepovedali tudi prodaja čokoladnih jajčk. V Ljubljani nasprotniki festivala Nosil bom rdečo zvezdo organizirajo proti dogodek Nosil bom črno svastiko. Najdražji žvižgač na svetu je Jules Jan Assange. Njegovo vzdrževanje Ekvador košta kar 4,2 milijona. Izbrana nova lokacija za Eurosong naslednje leto. Festival najlepših evropskih pesmi bo potekal v Gazi. Gradbena dela bodo začeli kmalu. Sponzor oddaje je DZSA. Društvo za zastraševanje severnih Američanov. Če se včlanite tudi danes, boste po pošti prejeli modno umetno brado, narejeno iz bionice. Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri. Radio Televizija Študent.